sem si zamislila igrico Resnica ali izziv. Ne vem, kdaj ste se jo na zadnje igrali. Prejšnjega tedna. Smo si dobili. Jana Marjo, Resnica ali izziv. Ja, če, daj mu izziv, če smo v kuhnji. Ali izziv, ja, ne vem, če bo tak izziv. Mo videli, kaj bo. Pokliče nekoga iz telefona in ko se mu javi, mu samo začni peti svojo najljubšo pesem. Aha, in te kliče. Ej, glih sem klele v Italiji, hitro povej. Ti si moj sonček, ja. Moj zlati sonček, ja. Halo? Ne. Evo. Ona da sta bestiča. A daj, no. A daj, no. To je naš tima, veš kva, pult je tako in je, ale... Dajmo zdaj pol resnico, ja. Zdaj sem spet užgal mem. Aha, ne, si ni tako zelo težko. Ne? Kdo je bil slovenski zvezdnik, zvezdnica, v katero si bil zaljubljen, ko si bil mlajši? Ona je bila tudi... Adi Smolar. Ja? Adi Smolar, ja. Bil, na šol smo ga imeli. Prišel s kitarco, ful tak. Učrljiv, ja. Adi super. Je bil ta simpatija. Adi. Jer ne resnica ali izjel. Gajem tudi z resnico, ne? Jaj. Ja, s komod... Ne, da mi izjel, ne? Ne, ne, okej, okay, a se lahko se odločim? Ne, še ne. Ti izjemi, skoraj težko. Aha, okej. Okay. Čeprav ta je dobro, zajte. S kom od teh ljudi bi zamenjal... Življenje? Za eno. Ali obleke? Življenje. Kaj smo že pri življenju. Z Marijem. Za en dan? Ja. Zakaj? Da bi letel, a? Da bi, ja, ker bi bolj lahko letel, pa ker nima otrok. Ne, a veš, sam pa za en dan to paše, ne? Za en dan, ste, a ki imam? Malo letet pa to, ja, veš, ne se paše. Za en dan paše, ne? O, to je pa za nek križ. Evo ga. Luka. Deva resnica. Najbolj sramotna stvar, ki se ti je zgodila na zmenkih, ali pa ki si jo naredil na zmenku. Kaj? Ja, da nisem povedal to, kaj mislim, no. Se prav si lagal? Ne, ni mi šlo nič iz besed, tako sem bil, pač molčal sem bolj, no. Pa sem pol bil tako, joj, pa zakaj nisem mi povedal tega, pa onga, pa tret, pa tako. Aha, to je bila neka huda simpatija? Ja. Aha, okej, okay, ni bilo obratno od tega. Ne. A pa pol ni bilo nič? Ne. Ok, hvala fantje za tole sodelovanje danes. Mataja, spustimo na vajo. Mi pa se igramo naprej. Mi se pa igramo naprej, ja.